Pozdravljeni, dobrodošli v moji kuhinji, v novem receptu. Danes bom delala en recept, ki ga tu ne vem, če ste ga kdaj videli. Jaz sem ga videla pred letami na YouTube, pa moje nečakinja in ko smo videli to videli, smo rekli, da bomo sprobale. Gledale pa smo tole ulično prehrano. In ko smo videli to naredili, je bilo res odlično. Zdaj pa, da nem toliko govorila, bom kar najprej v kratko povedla samo, da bom delala testo za carski praženec. Ampak slano testo, samo malo, da jaz malo tole premaknem. To je slano testo, pa brez pecilnega. Tako, takle. Tule imam dve jajci zlomljeni, ampak so se mi razletele, takoj ko je padla not. Zdaj da bom dala, tule imam 150 gramov moke, ne vem koliko jo bom uporabila. Prvo bom dala malo moke notri, pa bom pa videla, ker to rabim samo za paniranje. Tole testo. Je muziko narediti? Ne rabiš. Ne rabiš. Tak, to bom jaz za vse to od oka notri davala. Se mislim, da ste že kdaj delali testo za carski praženec. Tak da... Zdaj bom pa jaz tole solila. Soliti je treba tole testo. Malo bom poprala vseeno. Ne bomo pa tole zmešali. Kaj tako pusti, da mi njoš kamera? Ne bomo pa tole zmešali, pa bomo dali na stran. Pa če bo gosto, pregosto, še bomo mleko vlili, če ne bomo pa dali moko. Ampak zdaj, koliko vidim, bom jaz dala tole moko not. Še bom dala malo notri. Ta recept sicer kratek ne bo, ampak če vas bo zanimalo, kaj bo to, boste pogledali od začetka pa do kraja. Tako, še tole bomo dali. Celi 150 gramov moke sem dala not. Sicer ena stvar nisem kupila, tako bi moglo biti, pa upam, da mi bo s to stvarjo ratalo. Vam bom potem pokazala. Tako znamo pa tole testo pustili ob strani. Pa bomo šli drugo delo. Tak, tole gre tam na element mi daj, na ono stran. Tak, zdaj pa rabim mleto meso. Tule imam 350 gramov mletega, mešanega mesa. Zdaj bom pa delala tole isto kot za čevape. Ali pa pleskavice. Ali pa pleskavice. Za čevape ne gre jajce, no za pleskavice pa gre. Tule imam naseklano čebulo, sicer je naseklana čebula za čevape ali pa za pleskavice, boljši če je malo prepražena, ampak jaz bom zdaj dala, tako je bilo tam nareto. In ko sem šla še pol parkrat, da bi videla ta recept, so dali dol. Tako da si ga niti nisem mogla vredi napisati, koliko se ga spomnim, tako, evo, evo kamerman. To imaš ti. Narabiš več tote? Ne, ne narabim zdaj. Tak, zdaj le bomo pa tole poprali, fajn začinne. Tako. Pa bomo solili. Popar rabiš? Kaj pusti mi tu, Tamara? Vse tisto, kaj jaz narabim, ti tak dam tja. Tak, zdaj bomo pa dali, tule imam drobtine. Zdaj bom dala prvo malo drobtin. Tole imam česen za praho. Mleti je. Pa
Če jaz sem prav vnetja. Takle, zdaj bom pa jaz tole prvo malo za žlico, pa bom pa jaz to za roko mešal. Lepo to premešal skup, tako je treba. Pa pa delamo dalje. Meso se nič ne opeče. Samo se pusti enih 15 minut, da odstoji. Zdaj mi to tja se narabim. Nes tole kar z roke naredila, da. Takle. Če bo treba še malo drobine nad, ker je bila velika jajca tudi. Drugače jaz kruh namočim v vodo, ene v mleko namaka jaz, ne na jaz. V vodo namočim kruh, pa ga stisnem, pa ga dam zraven letega mesa, ker delam pleskovice ali pa čevapčiče. Tak jaz delam, kako pa drugi pa delajo drugače. Ne? Je tak? Ja. Mojster. Malo še bomo dala. Vsak svojem okusi delo. Tako, tako si rekla. Takle. Bomo pa tole pusti par minut start. Bomo pa delali naprej. Zdravo pa leh ponudite kako salato. Lahko malo riža naredite. Kaj je? No, te instan krompir. Da se peš, pa še sedla. Leh pa nič, leh pa kruh. Pa je? Ne? Tak, samo pa tole pusti stat. To je čist dosti za naj dve šefice, a samo pa jaz ta cajt kamero izklopila, dok tole pustim. Izklopila. Takle, jaz sem nazaj. Zdaj vam pa moram pokazati naprej. Papriko bom polnila z mletim mesom. Pol bom pa vse skup povalala v tole testo. Zdaj pa v testo sem dala še 50 gramov muke. Tule se mi olje greje. Zdaj bom pa jaz tole meso. Zdaj pa paprika je tak, jaz sem dobila tole papriko. Drugače je najboljši paprika babura. Prerežete na pol, kupite malo manjše babure, prerežete na pol, nafilate, pa potem date v testo. Upam, da se bo tole parjelo, ker ni globine dobene v tej papriki, tako da ne vem, kako bo tole zgledalo. Zdaj bom jaz takle nafilala, čakaj, bom jaz dala na en krožnik, ker še olje še ni vroče, tako da jih bom tule naredila neka, pa bom pa pokazala naprej. Zdaj, ta ene so malo bolj take, ne morem pomagati, jaz sem mislila, da bom dobila kako baburo. Takle. Drugač pa takle, da vam kar naprej povem. Ko se tole panira pol v olju notri, ko je rado olje poka, tako da če me bote naenkrat zgrešili, vejte, da sem bežala v kul. Ker jaz, ko začne olje pokat, se rado omaknem. Navadno moč to naprej, da ja samo zdaj ga ni doma. Tako da, no takle zgleda, ne? Tale paprika napilana, pol jo bomo še pa v testo notri pomočili. Zdaj pa gremo, to so take boge, tudi paprike. Dobro, nekaj bomo spravili skup, da vam bom pokazal. Pa še kamerman mi je zdaj rašel. Čaka ma en paket, eno pošilko, pa še zdaj ni dobenga. Te pa zdaj ona zuna dežura. Tle, tole lepo malo potisnemo meso. Samo upam, da mi ne bo ven zlezlo. Zdaj pravim, takrat sem imela fajn tole papriko, zdaj je pa nima. Zdaj bomo pač še tako delali, zato ti. Je pa drugač zelo dobra jed tole. Tako da še bomo pa to tole, pa bom tako ne štiri skupaj.
Kaj bo pa ostalo? Bom pa pol kar malo opekla. Pa naredila malo pleskavic pa je. Ko? Se mora lepo odmat. Sprijeti. Tako. Ne bomo pa, jaz si moje ruke operem. Dakle, to zdaj jaz malo omaknala. Bomo meso njega sem pa vlekla. Dala do sem. Tja potisnale. Do? Kamerman se je prizival nazaj, jele? Ja. Tak, zdaj bomo pa tole olje malo sem dali. Tamara, ko začne pokat, bežima. Jes ne. A ti ne, te bom pa jaz bežala. Jes se ne bojim. Tak, da me jaz tole malo gor dvignala, da te videli. Zdaj bom pa jaz tole imam drobtine. Malo probam, če se speni, je olje dosti vroče. Takle, tule imam tole, da bom pol notri dajala. Tak, jaz sem to tak sena kupil, da me je kar strah, kak bom jaz to delala danes. Pa malo šli nazaj. Zdaj bom pa jaz papriko dala, se vidi kaj, v testo. Malo tja daj. Ja, zdaj ne morem. Takle. Edino, ko zlikneš, se vidi. No, takle zdaj zgleda tale paprika v testo. Zdaj bomo pa dali noat. Zdaj pa Bog nam pomaga. Ni straha. Trenutno, ne? Če se ne bo kipr žgalo, kaj? Da še bomo malo povečali. Tak, zdaj bomo pa spet takle dali not v testo. Tole papriko. Samo oni človek, ko je tole delal, je bil brzinski. Jaz sem pa glih tako, da so me danes cepli proti brzini. Tako. Takle. Pa gremo spet dalje. Tremo, ko sem zdaj zraven. Ja, veš, kako tremo, ne? Nijem mesto tebe treme, samo malo me je strah, ko tole nadavljam, da mi ne pade do zvilce, pa da ne vroče olje špricne, to sem najo, ne? Za to, za kaj drugo pa ne. Ja. Ko? Tole se skupiš, to raztopa, tole. Evo ga, tak. Zdaj se pa totele, tule, pohajo. Upam, da me ne upošpricalo, da mi pa nese one papirnate servetke. Tole zvesta se skup sprijele. Tako. Tako, zdaj tu kamero. Evo, zdaj vam bom kamero sem potegnala. Zdaj mi tule listek. Zdaj odnišem tu. Ne, pa zdaj premne, tole zapreš. Evo, takle zdaj tole zgleda, tole noc se puha, panira, kak pa paše. Ko, počasi. Če bo naredilo puf, grem jaz. Ne, Tamara? Gre stran.
Zdaj že nekaj je začelo. Na primer tale, tule če je nekaj. To, evo, tole obrnali. Počasi lepo. Dobro. Glavno ima ostale, naprej bo pa delala brez kamere, ker če ne bo predolgo tole trajala. Zdaj ste videli, kako sem začela delati. Zdaj bom pa kamero ta čas izklopila. Evo, zdaj lahko vidite, kako tole lepo šprica. Jaz sem za kameri. Ko bo treba voziti, bom sklopila kamero. Drugače pa zelo, zelo dobro tole diši. Tole sem si že pripravila še 4 take kose. To še urihtam, potem vam bom pa pokazala, kaj si do konca naredila. Se vidimo. Evo, dragi moji, tole je zaključeno, nareto. Jaz sem tule malo odrezala, da boste videli, kak zgleda. Pečeno je, se vidi. Bom pa tudi probala. Tako sem rekla. Odlično. Probajte narediti. Pišite spodaj komentarje. Jaz sem še tule malo solate od motovilca si naredila. Tako da. Moke. Ono testo, ko sem tole not povalala, mi je še ostalo. Tako da lahko kar naredite 100 gramov moke. Mislim, 150 je čist dosti, od 100 do 150, zdaj odvisno, koliko jih boste naredili. Papriko pa čele lahko, kupite baburo, prerežite na pol, naj ne bojo prevelike tiste babure, pa lepo not meso, pa pol povaljate v testo, spečete, odlično kosilo. Tako da, to bi bilo to. Evo, tu se lepo vidi, da je to lepo pečeno, da meso ni srovo notri. Tak da, nič, se vidimo v novem receptu. Hvala za vašo podporo, prijavite se še, ker niste, se prijavite. Mozartove kocke sem obljubila, ampak se nekaj jih bom naredila konc tedna, kar še grem sino malo na obisk, pa bom tja nesla. Tako da bom takrat delala, za vmes bomo pa kaj druga še delale. Pa tisto fokačo že tako dolgo obljubljam, tako da po vsej verjetnosti jutre ali pa po jutrešnjem bo nareta, pa bo recept tudi bar. Tak, zdaj vas pa lepo vse pozdravljam, želim vam lep dan še naprej, jaz pa grem jest. Hvala lepa, adio!